Hvala za besedo, spoštovani gospod predsednik akademije, spoštovani sodobniki, sorodniki, dr. Jožeta Pučnika, gospe in gospodje. Tudi meni je veliko čas, da lahko spregovorim na tem simpoziju. Že na začetku pa mislim, da moramo vsi izraziti obžalovanje, da glede na to, da obhajamo šele 80. obletnico rojstva dr. Jožeta Pučnika, da njega danes ni med nami. Veliko njegovih sodobnikov je še živih in mislim, da bi tudi Jože lahko še vedno tukaj med nami, če bi mu bilo življenje bolj naklonjeno. To, kar se je dogajalo z njim, kar se mu je dogajalo, je zahtevalo svojo ceno in mislim, da je on plačal tudi s tem svojo prezgodnjo smrtjo, s čemer je pustil za sabo veliko praznino. Tisti, ki smo zadnja leta delali z njim, smo to praznino še posebej občutili. Mislim pa, da se tega manjka vse bolj zaveda tudi širši del slovenske družbe. Glede na to, da je, da vas je na programu veliko, ki boste spregovorili o različnih vidikih zapuščine in dela dr. Jožeta Pučnika, mi dovolite v tem uvodu samo nekaj stavkov. Spomnim se časa, ko je dr. Pučnik zatrajno prišel nazaj iz izgnanstva, iz Nemčije in ko je ta njegov prihod na nek način predstavljal velikansko okrepitev težnje po normalnosti v takratni Sloveniji, pa morda tudi širše v takratni Jugoslaviji. Ko je prišel sem in začel javno nastopati z govoreno in pisano besedo, je bilo to nekaj, kar se je razumelo. Spomnim se ljudi, ki so poslušali njegove nastope na zborovanjih na Štajerskem, še prej prednje je padlo odločitev, da bodo v Sloveniji prve svobodne volitve, ko so se spogledovali med sabo in so rekli, tega pa razumemo. Ne? Govorijo o nekem jasnem jeziku, kjer ni bilo tiste samoupravne latovščine, ki smo jo takrat vsi, ki smo živeli v Sloveniji, tako ali drugače pridelali ne? In se pravzaprav niti nismo znali nekomplicirano izražati po tistem izobraževanju in tako dalje. In ljudje so na nek poseben način začeli dojemati ta prihod dr. Jožeta Pučnika in njegovo govorico kot neke simbole ali pa obete normalnosti. In tako je tudi bilo. Tudi, ko gre za njegovo politično vlogo, mislim, da ga lahko primerjamo z enim od ustanoviteljev ali početov Evropske unije, Žanom Monetom, ki je znam po svojem stavku, ko je dejal, ne, nič se družbe ne zgodi brez ljudi, nič pa tudi ne traja brez institucij. Jože Pučnik je bil tisti slovenski politik, ki se je intelektualec, bom rekel, ne, ki je stopil v politiko in ki se je zavedal, da je govorjenje premalo. Da je potrebna tudi akcija, da se je potrebno organizirati. Zato je, kljub temu, da je do konca ostal v svoji duši, lik skeptičnega slovenskega intelektualca, ki dvomi o praktično vsem in da v političnem delu v smislu organizacije in graditve stranke ali organizacije za politiko ni užival, je pa vedel, da je to potrebno in se je tega lotil z veliko zavzetostjo in z vsem srcem in zaradi tega je tudi njegova kandidatura za predsednika Demosa, te ključne politične tvorbe v novejši slovenski zgodovini, bila na nek način sama po sebi umevna. Bilo je veliko razhajanj pri različnih odločitvah v takrat nastajajočih krhki, ne, porcelanasti, alternativni oziroma opozicijski tvorbi, ampak ko je šlo za mesto predsednika Demosa, pravzaprav ni bilo nobenih dvomov. In ta odločitev je pripeljala potem do nadaljnjih odločitev, ki so bile usodnega pomena za nastanek slovenske države, za demokratizacijo in v veliki meri za vse tisto, kar lahko danes v tej naši skupnosti štejemo za normalno.
Jože Pučnik je bil ustvarjalec te normalnosti, že včasih, ko je bilo to prepovedano, že včasih, ko so bili ti poskusi naprej obsojeni na neuspeh, včasih, ko je za to plačal z 2 letoma samice in še 5 leti zapora, včasih, ko je moral zaradi tega tudi po prestani kazni v izgnanstvo, in včasih, ko mu Ljubljanska univerza, kjer je diplomiral, niti ni hotela izdati diplome in je moral šolanje še enkrat zaključiti v Nemčiji. Morda velja ta stavek dvakrat počrtati danes, ko se cela država ukvarja z nekim domnevnim spričevalom neke srednje šole in je to velikanski problem. Potem se pa te iste institucije tudi po smrti dr. Jožetu Pučniku niso bile sposobne opravičiti za to, da so mu odzele diplomo, da so mu zatajile diplomo in da je moral v tujini še enkrat pridobiti univerzitetno izobrazbo. To je pomembno spomeniti, ker ni edini primer. Poznam posameznike, danes uspešne Slovence, ki jih je doletela ista usoda. In o tem se pa baje ne sme več govoriti, oziroma je to stvar daljne preteklosti. Mislim, da je tem treba predstaviti zaradi tega, ker je bil Jože Pučnik tisti slovenski politik, ki je izrazito nasprotoval uporabi dvojnih meril. Čeprav jih je bil stalno deležen. Prvi dan, ko je prišel nazaj v državo, so ga razglasili za revanšista. Za revanšista so razglasili Jožeta Pučnika, ki nikoli v življenju ni storil ničemu, nikomu nič slavega, ki je preždel v samici in zaporih dolga leta, ki so mu zatajili diplomo, ki so ga pognali v pregnanstvo in ki je prišel nazaj za to, da bi vsem pomagal. In je to tudi naredil. Ampak stalno se je lahko bralo o njem kot o revanšistu. Tisti, ki pa so ga pahnili v nesrečo, ki so mu storili veliko hudega in žalega, pa so bili povzdigovani v domala nacionalne moralne avtoritete. In še danes v teh zadnjih dneh, če pogledate spletne strani, kjer piše o dr. Jožetu Pučniku, se vidijo posegi, ko ga še po smrti ne pustijo v primeru. Namak vse to, o čemer sem zdaj govoril, samo dokazuje njegovo veličino. Dokazuje sledi in rezultate, ki jih je pustil za sabo. In dokazuje, da bodo prihodne generacije vsaki znova to globino odkrivali. Ta semena, ki so bila posejana z tem, kar je storil še pred izgnanstvom in potem, ko je prišel nazaj, so bila posejana globoko. So skalila, Slovenci imamo iz teh sadov zelo veliko. In vsako globletnica njegovega prostora bo za prihodne rodove nekako živo šlo za tega spomenika, ki se kukilo v želočnosti. Hvala vsem, ki bi se srce nemočer, da bi zvedali.